In še ena novost na povsem drugem področju, na filmskem platnu bo zaživela edinstvena, a dolgo pozabljena tekma najboljših ameriških smučarjev na Mangartu ob koncu druge svetovne vojne 3. junija 1945. Veleslalomsko tekmo na Mangartskem sedlu so organizirali pripadniki ameriške 10. gorske divizije, v kateri so bili tedaj najboljši ameriški alpski smučarji. Šele 50 let po edinstveni ameriški smučarski tekmi na Mangartu je Janez Kavar njeno sled naključno odkril v smučarskem muzeju v ameriškem Valu. 76 vojakov se je prijavilo za to tekmo, ker je bil pa teren zelo težak, strm, to je nad Mangartskim sedlom, in če še upoštevamo, da je bil to začetek junija, ne, sneg je bil moker, težak, samo 25 od teh vojakov je prečkalo ciljno črto. Zmagal je Walter Prager, obenem prvi svetovni prvak v smuku leta 1931. Smučarska tekma je bila prva v Evropi, na kateri so Američani sodelovali po olimpijskih igrah leta 1936 oziroma v sponu na cizma. Zgodba je navdušila tudi profesionalnega smučarja, ki skoraj 30 let sodeluje pri snemanju športnih filmov, ter redno prihaja v Julijske Alpe. Now that I've learned that the 10th, who was developed in the region where I'm from in Colorado, had such, they literally, their footprints are here in this part of the world, and it's just a coincidence that's beyond belief. So I've found that it's sort of my obligation now that I need to connect the dots of both. Povezal jih bo v dokumentarni film, ki že nastaja. I'm doing this all on my own, raising money for it, and I'm doing it in a way that it's not for profit. Dokončal bi ga rad do 2020 oziroma 75-letnice slovite tekme, o kateri Kavar pripravlja tudi knjigo. Kakšna sla po svobodi, po miru je mogla biti med temi vojaki, če so recimo se lotili te tekme. Avtor filma je prepričan, da bo zgodba navdušila tudi Američane, saj pravi, da se vse bolj zanimajo za zgodovino njihovega smučanja.